Bilaje legenda, da so se v dijaškem domu dogajale čudne stvari. Govorilo se je, da so ljudje leteli v neki sobi, kjer je bilo zelo veliko škatel in prahu. In tudi sence. Ko so se drevesa migala, so ustvarjala sence, ki so bile pogoste po sobah. V sobi so pili vodo in bili so lačni. Lačni so pojedli kosilo. Kosilo je bilo dobro. Dobro so vedeli, kaj jih čaka. Ne, to sploh nima smisla. Ma zakaj? To je bila najboljša od vseh, kar smo jih napisali. Ja, ampak se ne gre za to, nima nikakršnega smisla. A ti misliš, da je smiselno to, kar smo vsi videli? Glih to! Jaz ne znam razložiti tega, kar smo videli. Kaj pa, če napišemo, da ravnateljica nekaj skriva in mi točno vemo, kaj je to? Sigurno nas bodo pustili takrat. Če imate kaj pametnega za dodat, v redu, če ne pa tiho, ko razmišljam. A je to sploh mogoče? Jaz sem mislila, da fanti sploh nimajo možganov. Ha, gej! Kako si drzne se? Uči me se na telefonu. Ja, in kaj se? Instagram čaka. Gej, pomijekajte. Ma, kaj se dogaja tu? Oh, dejmo, nehajte. Ste prav prehajti, otroci. Poskusimo še enkrat. Sem pripričana, da se bomo vsega spomnili. Ugo, si nisi ti vsega napisal? Daj, povej. Kako si lepa, kako si lepa, takšna, takšna, lepa, lepa, lepa. Sara, ti si lepa in simpatična, kot ena repa. Plavala boš kot ena riba, pišem to poezijo, ker se vse rima. Bral bom eno knjigo, kjer pisalo bo, da piješ pivo. Mladi gospod, morbit misliš, da je to s pivo korektno? Mislim reči, primerno za takšno brho dekle. Ne razumem, to mi je moj stric Branko pravi, da je čista ljubezen. To, dragi moji, je čista ljubezen. In ne bi raje pravil o nečem globljem, o deroči, močni, prelepi, zeleni. Tvoj tek je živ in je lagav, ko hodi čez planino. In jasna si kot gorski zrak in glasna si kot stevke pa. Krasna si hči planin, krasna si bistra hči planin. Simon, se lahko malo skoncentriramo? Živela bova skupaj, veš kje? Tukaj, to je ful noro, a povedal ti bom eno foro. Ugodim pisaro, ugodim pisaro, ugodim pisaro, ugodim pisaro. Resničnost je vedno širša od smisla. Ma, kaj se dogaja tu? Poglejte, duh! Resničnost je vedno širša od smisla. In duh nam je želel pokazati, kako hoditi skozi stene.
Invece, grazie a Videla, che con i miei guardi ci urto armani. Ja, che ti ho quasi svegna te stvari. Duh, ne more metter de cerute. I mi utaclo buc in cigaro. Ja. Ino seba je bila oblečena. U črno je bilo nebo. In duh, začel je misliti. Pomeni nič vedeti. Pomeni nič vedeti. In kjer si videl rdečo ruto, si vedel, da je bil tam. Resničnost je vedno širša od smisla. In duh začel je misliti, pomeni nič vedeti. Ma nam je želel povedati, kar smo in videli. In duh začel je misliti, pomeni nič vedeti. In cigaro. Duh ja. Ne želel pokazati. Duh ne more meter deče rupe. Pomeni nič vedeti. In več kot se ga videla, tako je imel rdeče ruto armani. U črno je bilo nebo. Začel je misliti, kako si lepa. Pomeni nič vedeti. Kako si lepa. Resničnost je veljno priša od smisla. In duh začel je misliti, pomeni nič vedeti. Kaj? Za danes smo končali. Ma nam ni treba napisati tisto, kaj se nam je zgodilo. Napisati kaj? Ja, to, kar smo videli. In kaj ste to videli? Duh je letel skozi stene in je hotel, da gremo za njim. Je imel cigaro in rdečo ruto, je bil črn. In je pisal poezijo in... Ne. Je jedel preveč sladkorja za zajtrk, se mu je malo zmešalo. Glejte, če se je kaj res zgodilo, mi povejte. Če imate težave doma v šoli, mi kar povejte, mi smo tu, da vam pomagamo. Učiteljica, ali ste šli kdaj v skrito sobo? Vse, kar si lahko zamisliš. Zdaj dovolj. Duhi ne obstajajo, skrita soba ne obstaja, to je samo fantazija. Videli. Kaj če pa bi posneli film o tem? Ej, to pa to zmiraj nas uči. A pri tem tako kislo se drži. Če pa vesel in pogumen si, boš mlado živel daleč od skrbi. Življenje je blazno resna stvar, kaže ti rogi, nam pa to